Zvoni telefon v kupleraju in glas prav. Madam, jaz bi rad eno kurbo za domov. Ja, v redu, zrihtamo. Kakšne imate rad? Svetlolaske, temnolaske, rdeče laske? Veste mi vse in sem slep. Juj, se opravičujem, nisem vedela. A imate radi bolj visoke, mehke, srednje, kakšne imate rad? Veste mi vse, se sem brez nog. Pustite, nisem vedno. Imate raj take bolj prsate, bolj manj, joška ste to naprej ne prav. Ja, veste, mi je popolnoma vse, sem brez rok. Ja, je rekel, ja, hudiča, a tiča vam imate. Ja, prav, ja, s čim pa mislite, da telefoniram?